Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam zadnjo občinsko sejo v mestni občini Slovengradec. No, burno razpravo je doživela četrta točka na dnevnem redu, šlo je za predlagano reorganizacijo občinske uprave, pri kateri bi se naj od sedmih oddelkov občinske uprave obdržali le še trije. Nekaj zaposleni bi premestili, vodje ukinjenih oddelkov pa bi seveda izgubili nazive. Odpuščen ne bi bil nihče. No, že takoj na začetku seje je bil predlagan umik te točke iz dnevnega reda, ker pa je bilo enako število svetnikov tako za kot proti, je reorganizacija ostala na dnevnem redu. Zdaj pa poglejmo, kaj pravzaprav poleg vsega naštetega doprinese ta reorganizacija oziroma kakšne so razlike med prvim in drugim branjem. V samem odloku smo v 16. členu peto točko spremenili oziroma dopolnili tako, da je med pogoji za zasedbo mesta direktorja občinske uprave, ki mora imeti univerzitetno izobrazbo, dodali ali najmanj visoko strokovno izobrazbo, specializacijo oziroma magisterijem oziroma drugo bolonsko stopnjo. V sami organizacijski schemi oziroma tudi v odloku smo znotraj urada za proračun upravne, pravne in operativne zadeve oblikovali tri referate. Tu smo prisluhnali diskusiji na občinskem svetu in na odborih, in sicer referat za družbene dejavnosti in splošne zadeve, referat za občinsko premoženje in gospodarske javne službe in pa referat za proračun in finance. Pri skupnem organu občinske uprave smo s črtkano črto označili še urad za prostor in varstvo okolja. To omogoča že zdajšnji odlok v skupnem organu občinske uprave in tudi izvajanje teh nalog. To smo nakazali tudi zato, ker smo v ponedeljek imeli sestanek z župani, soustanovitelji skupne občinske uprave in smo seveda predebatirali to možnost, pri čemer je bilo načelno mnenje, da pristopimo k tudi dejanskemu izvajanju te naloge iz obstoječega odloka, v tem smislu, da v letošnjem letu pripravimo, kaj so tiste, podrobno pripravimo, kaj so tiste naloge, ki bi se lahko v uradu za prostor in varstvo okolja v skupnem organu občinske uprave izvajalo in seveda potem tudi predvidimo za drugo leto neko kadrovsko strukturo in seveda sistem financiranja tega urada za prostor in varstvo okolja. Ti uradi bi imeli delavca z pooblastilom, se pravi ne klasičnega vodja, ampak delavca s pooblastilom, na katerega se seveda lahko obračajo vsi svetniki, tudi stranke, če želijo o katerikoli problematiki znotraj referata z nekom govoriti, se pravi na tej nižji stopni, a ne, potem pa nad tem je seveda ta vodja celotnega urada za proračun upravne, pravne in operativne zadeve in seveda na koncu v strukturi direktor občinske uprave. No in kaj so bili glavni pomisleki svetnikov, seveda tistih, ki so bili proti? Dejali so, da ni nikjer razvidno, kaj bi s to reorganizacijo prihranili, da predlagatelj preveč hiti, tudi to, da načrtovana organizacija ne bo dovolj učinkovita, ter ne nazadnje, da vse skupaj vodi zgolj v centralizacijo vodenja. Skupina socialnih demokratov, ko smo debatirali o tej reorganizaciji, ta odlok ni prepričal. Tu je še veliko odprtih dilem, ne vem, od tega, kako učinkovita bo iz tega je razbrati samo to, recimo, da se obremenitev posameznih delavcev bolj enakomerno porazdeli in da se ti delovkrogi zaokrožijo. Nikjer ni prikazano, ne vem, kaj bomo s tem prihranili. Jaz sem iz Anč govoril, ni narete neke primerjave z ostalimi primerljivimi občanimi, kaj pa ta reorganizacija pomeni. Mnenje je bilo tudi, zakaj tako hitimo, zakaj ne vprašamo zaposlenih, zakaj ne naredimo kake, ne vem, ankete, kaj je bilo slabega, kaj je bilo dobrega, pa vendar ni vse tako slabo, da bi bilo vse treba kar naenkrat vse zamenjati. Mogoče so tudi dobre stvari, ki jih je potrebno samo nadgraditi in skratka, naša svetniška skupina pač se ni poenotila s tem odlokom. Reorganizacija v tej fazi, pripravljena na način, ki mene kot svetnika ne prepriča, mi ne pojasni o tem, kakšni so bili razlogi, zakaj je treba to reorganizacijo narediti. In me seveda ne prepriča tudi ta, zdaj bom rekel čisto tak, ne bi kaj slabšalnega hotel reči, priložena analiza v tem novem dokumentu. Ne? Gledajte,
Pomembno je, da bi morali predhodno narediti evalvacijo delovanja naše občinske uprave, ugotoviti, kakšne so njene dobre točke, ki je dobra, in ugotoviti, ki je slaba. Iz tistega bi bilo treba potem skuhati sklepe, priporočila pa reči, gledajte, slabi smo na tem in tem segmentu in je treba ta segment popraviti na tak in tak način, da bo deloval pozitivno. Tega ni, ne? Mi enostavno kar na pamet nekaj delimo tam, da se nekaj prekriva, da se prekriva in da se prekriva. Vi bi morali povedati, kaj se prekriva, v kateri organizacijski enoti, v katerem delovnem procesu se prekriva in kakšna škoda se tem našem poslovnem procesu s tem povzroča. Tega nič ni, ne? Jaz sistem napadam in trdim, da ta sistem je naravnan točno v smer, da se določenim osebam v občinski upravi, ki so kompatibilne s posameznimi člani vodstva... Ja, če dovoliš, gospod Raj, čas je že. Ok, samo da bom končal. Ja. Da se določenim osebam izboljša položaj, drugih pa pač ni mar, kaj se bo držimo z njim izgodilo. Držimo se sedmih minut. In bom glasoval proti. Ves čas me spremlja samo eno vprašanje, zakaj tako hitimo? Kam se nam tako mudi? Vzamemo si še mečken časa, ne bomo rušili to, kar je do zdaj pripeljano, pa mogoče s kako fineso, s kakimi podrobnostmi prepričate svetnike. Svetniška skupina Desusa je danes imela veliko, bi rekel, zadrego, kako se opredeljevati, ker bi bili za to, ne bi bili za to, še slabše pa je, ne, da tudi odbori niso mogli tako, kako se temu reče, biti natančni in prepričljivi in zaradi tega bi še jaz bil za to, da odložimo to, kako se reče, odločitev. Jaz sem v tem primeru v dilemi. Resni dilemi pa sem v osnovi tudi pravnik. Iz tega razloga, če mi neki odlok, mogoče bo direktorica to pojasnila, v bistvu, če mi neki odlok tu pripravljamo, pa z njim plivamo na vseh 12 občin na Koroškem, po mojem, bi bilo smiselno v bistvu tu biti popolnoma jasno. A ne glede na to, pa bom rekel na koncu, v osnovi, ta je predlog, ki je zdaj v osnovi podpiram, res pričakujem, da bo še kak finančni vidik, da mu lahko utovili, da ta občinska uprava ni dražja iz leta v leto. Da se vendar le malo poceni, da bomo imeli kakve investicije še. Pol bom pa podprl gospoda Potočnika, ko bo rekel o uspešnosti, pa tako naprej. Absolutno ga bom. Samo, a veste, če se pa birokracija kar širi, pa kar draži občinska uprava, je pa težko ljudem dopovedati, da zdaj pa smo zaradi tega to sprejeli, ker bomo toliko bolj učinkoviti. Po vsej vrednosti bomo, analiz sicer še ni, da tudi ta centralizacija na nekaterih referatih ni dobra, ker vemo vsi tisti, ki se ukvarjamo z vodenje, da centralizacija je dobra, ko gre za krizne dogodke. Ko gre za krizo, takrat mora nekdo v bistvu po mizi dar, pa reči, jaz sem ta. Drugač pa je čustvena inteligenca, pa inteligenca zaposlenih, kar dobro došla v vseh okoljih, no predvsej pri tem novem menedžmentu, se čim bolj izogibajo tega centraliziranega vodenja. Zdaj, verjamem, da tudi ni bogokletno, če ima svetnik, posameznik ali pa kakšna skupina pač drugačno mnenje kot pa predlagatelj. Mislim, da smo vendar le demokratična država, da je to prav, da se s tem pogovarjamo. In mi smo samo povedali, katere stvari nas niso prepričale. Osebno tudi menim, da takšna centralizacija organizacije pomeni prej podaljševanje rokov izvedb in pa zaustavljanje pretoka informacij. Vse za mene, no. To je pač moje mnenje. Tretjič, lahko bi se potrudili, pa v gradivo priložili, ne vem, vsaj en primer dobre prakse primerljive občine. Vsaj en primer, ki je organiziran na tak način in je uspešno. Četrtič, govorimo o tem, da seveda občinska uprava, župan predlaga organizacijo, pa je eden od članov odbora, mislim, da se boš Ivan spomnil, tudi vprašal, glede na to, da ste od osnutka do predloga nekaj spremenili, ali pa ste pripravljeni stopiti korak nazaj, če se ugotovi, da po pol leta, enem letu, ta stvar ne funkcionira tako, kot ste si predstavljali. In vsaka reorganizacija, tudi v službi se ni dal nekaj skozi, ja, postavi jasne in merljive cilje, kaj hočemo s tem doseči. In ko je nekdo rekel, da kadar ni pomemben, zelo pomemben je kadar, ampak ne po imenu in po priimku, ampak po kompetencah, znanju in pristojnostih in motivaciji. To pa je pomembno, kdo kje sedi. Pa ne, ali je Peter Semenik ali pa Boris Raj, ampak kakve ima kompetence. To pa je za mene zelo pomembno.
in sama reorganizacija določene službe, organa ali pa podjetja še ne zagotavlja, da bo to podjetje ali pa ta občinska uprava delala dobro. In zato smo mi skeptični in zato nas niste prepričali. Žal mi je, da se tudi v tem mandatu, vsaj tako čutek dobivam, ponavlja neka užaljenost. Pa se ne moramo kar kimati, se pa smo valjda zrele osebnosti, ki imamo svoje glave in tudi razmišljamo. Samo o tem se gre. In nobenega oportunizma ni tu zraven. No, vsi ti pravkar slišani argumenti pa niso prepričali obeh podžupanov, kot tudi ne županovih strankarskih kolegov. Za mene pač argumenti, kot recimo, da preveč hitimo, da je nekdo pozitivno presenečen, pa vseeno proti, pač ne vzdržijo. Ne? Dobrih strani, tudi je navedenih več. Jasne je razmeji pristojnosti, pooblastila in odgovornosti zaposlenih. Zelo pomembno. S tem se direktno poveča učinkovitost zaposlenih. Lažje se nagradi uspešne uslužbence. Zelo pomembno. Potem pa dve stvari, ki sta po našem mnenju zelo dobri. To je, da se po dolgih letih, morda celo prvič od ustanovitve te občine v naši sodobni državi, oddelku za okolje in prostor, kot je predhodnik ugotavljal, nameni bistveno večja pozornost. Z idejo, da se celo nadgradi v organ medobčinske povezave in nikoli več ne bo treba prostorskih aktov in drugih stvari dajati delati zunanjim izvajalcem, ki ne živijo tu. Ti akti bodo bistveno boljše pripravljeni in delali jih bo in naši ljudje. In denar se bo racionalneje potrošil. Če bi, ne vemo, kak bo, glejte, ko se bo pokazalo, kako bo, bomo pa rekli, fantje in dekleta, gospod župan, gospod direktorca, stvari tukaj niso urejene. To je treba spremeniti, pa bomo šli po postopku, da se bo spremenilo, a se ne da spremeniti. Vse se mora dati, a ne? Dajmo nekaj spremeniti, pa bomo pa videli. Jaz ne rečem, da bo vse dobro, daleč od tega. Sigurno, da ne bo. No, na koncu pa so dali predlog na glasovanje. Od 25 svetnikov jih je 12 odlok podprlo, 11 jih je bilo proti, dva pa nista glasovala, kot lahko pravkar vidimo na grafu. Po glasovanju pa se niso mogli dogovoriti, kaj je pravzaprav večina. Torej, ali šteje večina vseh nazočih ali zgolj večina tistih opredeljenih. Dan kasneje pa so ugotovili, da je v sistemu zabeležen glas svetnika, ki je sejo predčasno zapustil, torej ni glasoval. Z njegovim daljincem je glasovala svetnica, ki je mislila, da je njen pokvarjen. No torej vsem, kljub vsem tem glasovalnim zapletom sta tako župan mestne občine Slovengradec kot tudi direktorica občinske uprave dejala, da je odlok o reorganizaciji nedvomno sprejet. Po smrti župana občine Mislinja Franca Šilaka bodo nadomestne županske volitve v tej občini 10. maja. Kandidati so trije in vse tri sem, kakopak, povabila tudi v našo družbo. No, ponovno za župana kandidira Viktor Robnik, ki je že bil župan te občine in sicer v obdobju od leta 2002 do 2010. Na volitvah se predstavlja kot nestrankarski kandidat s podporo stranke SDS. Zakaj ne strankarski? Menite, da boste na takšen način dobili več voljivcev? Glede, vedno, kadar nagovarjam jaz svoje voljivce, v prvi vrsti povem, da od takrat, ko sem se rodil, pa do danes, ko že štejem kar nekaj leta, ne, nisem bil nikoli niti za minuto v nobeni stranki. Zato se mi zdi to povdarjanje nestrankarskega zelo pomembno, ne, ker danes pa pravzaprav vsi imajo odzetnike stranke, ki jih na nek način podpirajo. Zagotavlja je tudi volilno telo, čeprav jaz mislim, da zdaj ni več najbolj pomembno, da si ti v neki stranki in da išeš v strankah potem to podporo. In kaj obljubljate volivcem? Jaz sem pravzaprav, ko sem pisal to svojo zloženko, sem pravzaprav nadaljeval, da ne rekel, da se nadaljuje štafeta. Ko sem jaz končal, žal zgubo te volitve za malenkost leta 2012, sem pravzaprav štafeto predal pokojnemu županu, kajti velik del teh projektov, ki sem jih imel jaz kot svoje, ona, jih je, in prav je tako, ona, jih je povzel za svoje in nadaljeval, recimo kolesarska steza. Mi smo pripravili do tega, da je bilo gradbeno dovoljenje, da so bila evropska sredstva zagotovljena. Enako, zdaj le, jaz mislim, da kar nekaj projektov bo takih, ki jih bo treba nadaljevati,
nadaljevati, ker imajo smisel, zagotovo pa treba tudi spremeniti to, kar jaz mislim, da je treba. Ne poznam proračuna za letošnjo leto, ker pri njemu pač nisem sodeloval. Tisto, kar je pa za mene najbolj pomembno, je, da v tem mandatu pridemo do prepotrebne telovadnice. Kako pa lahko pravzaprav spoh razmišljate o tem, oziroma da obljubljate malo pod narekovaje določene stvari, ki želite izpeljati, če pravzaprav dejansko ne poznate proračuna? No, glih tako ne gre, a ne, da ne poznam. Ne poznam razdelitev strukturo, razdelitev tega denarja. Vem pa, na kak način se ustvarjajo prihodki. Malo sem povprašala občane, kaj meni o vas, no še vedno vam marsikdo očita skakalnico oziroma posle povezane z njo. Kako komentirate? No, sicer ne vem, kdo vam je to rekel, kateri so ti občani, vam pa naj povem in to je tudi eno moje sporočilo voljivcem. Ta skakalnica, škoda nisem pa niso, pa vam bi celo dokumente pokazal leta 2014, skozi govoril, kako sem kradel, kako sem delal z tem denarjem. To skakalnico sem uspelo mi je, jaz sem na to ponosen, mi je uspelo zgraditi s pomočjo sponzorjev in donatirov. Red v šali, ampak veliko resnice o tem rečem, to, kar smo mi mislili naredili, je takoj naenkrat sporno. Mislim, da je to škodoželjnost, ker drugi pač niso, pa bi lahko. Če se to naredi v Ljubljani, je pa preprosto vse to mogoče. Če naredi ta ljubljanski župan, je to vse v redu, a ne tudi, če ima stožice za sabo, zdi se marhecem. Pa se recimo ta skakalnica splačala in so tam športniki, ki skačejo? Ja, ja. Gledajte, mi, ko sem jaz prevzel, jih je bilo zelo malo. Potem je bila številka se pospela na 30. Zdaj je padla na 13, seveda, ker je to drag šport. Kje ste trenutno zaposleni? Pri najboljšem delu dejavcu, da se malo pošalim, jaz sem oblekal, kaj je že to, pokojensko uniformo. Moj delodajalec je Karel Rjavec. Kakšno pa je vaše stališče do poskusov decentralizacije Slovenije? Če ne bo prišlo do decentralizacije, potem smo zastoj naredili brez števila teh občin, nimamo ne regiji, vse veste, kako je tule 12 županov skupaj v regiji dobiti, ne, če vsak zase razmišlja, je kar problem. Se pravčujem, ampak moram vas vprašati, če nič ne zagotavljate in nič ne obljubljate, zakaj ne torej vam dam svoj glas? Ja, ne se je zagotavljam tisto, kar sem prej rekel. To, kar je v projektih, bomo nadaljevali. Tisto, kar pa obljubljam, ampak je pa izgradnja telovadnice. To je velika obljuba. Naslednji, ki ga predstavljam v naši oddaji, je Živko Jeseničnik, torej tudi on kandidira za župana občine Mislinja, je neodvisni kandidat, ki pa je bil v preteklosti občinski svetnik. Kaj pravzaprav pomeni ta neodvisnost? Ste iskali podporo stranke, morda niste našli ali je sploh niste iskali? Jaz je sploh nisem iskal, ampak moja ta neodvisnost je nastala na pobudo določenih občanov, ki so me nagovarjali. Pa ste bili kdaj član kakšne stranke? Ne, član stranke nisem bil, samo sem pa vseh 18 let, kar sem deloval, sem bil na spisku socialnih demokratov. Jaz še zmeraj smatram, da si član stranke takrat, ko plačaš članarino, a ne. Ker pa jaz nisem plačeval članarine, se pravi, to pomeni, da tudi nisem član stranke. Osebno imam dosti krat občutek, sploh ko preberem, da je kdo nestrankarski kandidat. Enako vprašanje sem postavila tudi malo prej gospodu Robniku, da je pravzaprav to zgolj maskiranje, da se pridobi več volivcev. Zakaj ne strankarski, če vendarle ste torej po nekem prepričanju levičar, če pravilno razumem? Ja, lejte, jaz sem res po prepričanju levičar, čeprav recimo moje udejstvovanje v temu privatnem življenju glih ne kaže na levičarstvo. Jaz sem samostojni podjetnik, imam podjetje, kjer imam kar precej zaposlenih, bavim se z avtomatizacijo, tako da nekako potem, da sem delodajalec, skoraj ne sodim v to zvrst. Perspektiva občine Mislinja je po vašem mnenju kje? Poglejte, če tek pogledamo, pokojni župan je v pred šestimi meseci, ko je imel svojo kampanjo, bil tudi edini kandidat. Mislim, da je za svojim delom pokazal in tudi začrtal pot za to obdobje, ki bo dejansko pred nami, te volitve, ki bodo, so samo nadomestne volitve za nadomestnega župana. Jaz upam, da je pot, ki jo je zastavil gospod Franc, dobro zastavljena. Mislim, da je treba samo po tej poti odkorakati naprej. Vsem, da bo pač potrebno dodati še marsikaj, pa se nekje potruditi tudi na ostalih področjih. Jaz predvsem vidim tukaj
V razvoju turizma, tu smo zelo šibki v mislinji, v razvoju podjetništva, nimamo obrtne cone, občina bo že praznovala 20. obletnico, mi nobene obrtne cone nimamo, trudimo se. Recimo, potem bo potrebno narediti tudi nekaj na področju kmetijstva, a ne, in tudi na področju vseh ostalih dejavnosti, ki pač potekajo, a ne, v sami občini. Proračun je pravzaprav že razdeljen, če lahko se tukaj tako izrazim. Kaj torej mislite pravzaprav, kakšno imate pravzaprav avtonomijo, sploh kaj sami narediti? Pravzaprav je celotna pot že začrtana. Jaz mislim, da je pot začrtana, da je pot bila začrtana že v prejšnjem mandatu, da je župan zelo dobro vodil občino, zato so mu ljudje tudi zaupali in na teh volitvah, ki so bile, tudi ni imel proti kandidata. Mislim, da je potrebno to njegovo začrtanost samo nadaljevati in po tej poti naprej. Seveda bo pa potrebno tudi pogledati, kje bi se še dalo kaj izboljšati. No, tudi za vas sem poprašala občane Mislinja. Glede na to, da ne prihajam iz Mislinje, sem seveda poprašala malo vaše občane. Kaj menijo vseh treh kandidatih? Za vas so dejali, da ste premalo odločen. Kako komentirate? Ja, mogoče je res premalo odločen, kaj bi rekel, to se včasih tudi pozna pri mojem poslu, ampak kljub temu moram biti odločen, če hočem voditi podjetje, ki ga imam. Zakaj gospod Robnik in torej Borovnik nista prava kandidata za župana, zakaj torej naj nekdo voli vas? Poglejte, jaz mislim, da smo vsi trije pravi kandidati in prepuščam voljo volivcem, ki se bojo pač odločili o tem. Naj si izberejo kandidata, ki bo lahko vredo vodo občino Mislinja, čeprav bo zelo težko obut čevlje ali škornje za pokojnim županom. Do izvolitve novega župana občino Mislinja vodi občinski svetnik Bojan Borovnik, no in tudi on se poteguje za župansko funkcijo. Pravzaprav edin kandidat, ki ni nestrankarski. Torej, kandidirate kot član stranke SD. Da, kandidiram kot član stranke SD, in sicer na pobudo kolega oziroma tudi stranka sama je bolj predlagala snes kandidat kot stranka SD. Kako komentirate te nestrankarske kandidate? Dosti krat imam samo občutek, da gre zgolj za pesek v oči. Ne vem, jaz do obeh kandidatov jih spoštujem, poznam oba dobro in nimam žal besede, da bi obastal tudi moje tudi prijatelje, delovali smo v svetu skupaj, teda jaz nimam žal besede, da bi čez bilo koga kaj rekel. Ste član enake stranke, kot je bil bivši pokojni župan. Verjamete, da vam bo to prineslo pri volivcih prednost? Ne vem, mogoče da, ampak prednost, midva s Francom, s pokojnim županom, smo bila tudi prijatelja, delovala smo skupaj, ogromno smo se pogovarjala, bil mi je tako kot en oče, oziroma zaupala smo en drugemu. Kje je torej tista poglavitna problematika torej občine Mislinja, seveda iz vašega vidika? V občini Mislinja nas čaka veliko stvari še nedokončanih. Prva stvar je komunalna infrastruktura, se pravi te male čistilne naprave. Tu bomo mogli vložiti veliko energije, da bomo te vse čistilne naprave postavili oziroma delamo nek projekt, na kakšen način se te zadeve lotiti. Imamo veliko še nerešenih, ampak vete, da je po zakonu do konca leta 2017 moramo imeti to urejeno. Druga zadeva je ta, ki si vsi mislinčani, mislinčanke želimo, da naredimo ta večnamenski dom oziroma telovadnico pri osnovni šoli. Ja, se bom prizadeval oziroma se bomo prizadevali, da poskušamo to narediti, ne, ker to je en velik zalogaj. Druga stvar je, radi bi združili oziroma projekti se že pripravljajo pod skakalnico, da združimo objekt skakalnice in ta večnamenski športni prostor, ker center Mislinje ravno še nima tega prostora in to zagotovo obljubim, da to se bo naredilo. Potem imamo, kot veste, na kopah ta dom, tega moramo dati vsebino noter, da ta dom, če imamo, da zaživi. Na tem področju, na turizmu moramo ogromno še narediti. Imamo tudi seveda ceste, ne? Ampak predvsem se gre to bolj za vzdrževanje, kot pa nekih novih cest, ker vete, da imamo ogromno kilometrov teh cest. Kje bo občina črpala denar oziroma vire za vse to pravkar našteto? Ravno to me skrbi oziroma na tem področju moramo ogromno viro si pridobiti iz evropskih sredstev. Prijavljati se na te projekte, kot bodo. Ne? Tudi
seveda jaz vseh stvari še ne poznam, da bi rekel, da sem pa pameten, pa bi že kar vse vedel, ne? Ampak se pogovarjamo z župani različnimi, a ne, in prav je, da mi, če bom zmagal, mi tudi pomagali. In jaz vidim samo to, da na tem področju, se pravi, vira od Evrope oziroma država, ne? Ker sredstva iz države za investicije so iz leta z leto manjše. Če primeram, 3 leta nazaj smo dobili za investicije približno 180 tisoč evrov, lansko leto 80 tisoč evrov, letos pa 39 tisoč evrov. Da vemo, kje smo in koliko lahko mi za teh 39 tisoč evrov sploh sami naredimo. 3 točke, če boste izpostavili, zakaj naj človek da glas vam in seveda kaj je tisto, za kar se zavezujete, da boste storili. Oziroma, zakaj se opravičujem, ste boljši kot ostala dva? Da, če sem boljši, ne vem. Jaz hočem nadaljevati Francov pot, sem človek odprt, vedno na razpolago pomagati ljudem, čeprav vem, da vedno ne bom mogel, ampak vem, da je ta prijazna beseda že tudi dosti krat pomaga v stiski ljudi in biti pošten na vseh področjih. Neustavljivo naraščanje uporabe plastike predstavlja vse večje obremenitve za naše okolje. Bioplastika, na otip in videz enaka tej klasični plastiki, pa je okolju prijaznejša, sploh v zaključni fazi, ko izdelek postane odpadek. No, na konferenci, ki jo organizirala Visoka šola za tehnologijo polimerov v Slovengradcu in na kateri so sodelovali strokovnjaki iz kar 15 držav, pa sem izvedela, da je predvideno, da bo svetovna proizvodnja bioplastike, seveda kasneje tudi posledično uporaba te bioplastike, do leta 2018 narasla kar za 300%. Namen srečanja je pravzaprav izmenjava idej, informacij na temo novo nastalega znanja, ker gre za znanja, ki še niso nikjer objavljena in si jih lahko znanstveniki v bistvu izmenjajo samo na takšnih in podobnih srečanjih. Biopolimeri oziroma bioplastika, kaj pravzaprav to sploh pomeni? Ja, pod pojmom biopolimer nekako razumemo ali plastiko, ki je biorazgradljiva, ali pa tisto plastiko, ki je bioosnovana. Se pravi, da ni na osnovi narejena iz nafte, ampak iz obnovljivih virov. Pri biorazgradljivosti pa moramo nekako ločiti med plastiko, ki je razgradljiva na domačem kompostu, se pravi pri pogojih, ki veljajo v naravi, in pa med tisto plastiko, ki je razgradljiva pod industrijskimi pogoji kompostiranja, se pravi, kar pomeni povišano temperaturo in pa seveda prisotnost mikroorganizmov in vlage. Torej, če pravilno razumem, gre za varstvo okolja? Ja, v veliki meri za varstvo okolja. Ne? Nasploh, če imamo v mislih primerjavo te bioplastike z klasično plastiko, ki je pripravljena iz nafte, se ta plastika iz nafte, večina, ne? Se določene plastike iz nafte tudi so lahko biorazgradljive. Ne? Ampak večina pa današnje poznane in tiste, ki je v uporabi, pa ni biorazgradljiva. Ne? In zaradi tega se tudi njena razpolov oziroma razgradna doba je lahko 100 ali pa še bistveno več let. Ne? In če jo pustimo nekje v naravi, je to seveda onesnaževanje. No, ravno to je bilo moje naslednje vprašanje. Torej, dejali ste 100 ali več let ta klasična plastika. Koliko časa se pa razgrajuje potem ta bioplastika? Ja. Pri bioplastiki seveda je odvisno od samega kemizma, osnovne polimerne verige. Nekje tam od 3 tednov pa recimo do 3 mesecev je načeloma razgradljiva, se pravi recimo škrob, naprimer 3 tedne se že razgradi, medtem ko pa polimlična kislina pa tam nekje 3 mesece, ne? Ampak polimlična kislina pod pogoji industrijskega kompostiranja. Imate morda kakšne podatke, recimo kot primerjava, seveda govoriva ali o svetovnih ali o evropskih podatkih, morda celo o slovenskih, koliko se uporablja bioplastike na splošno in koliko klasične plastike? Ja, recimo za slovensko področje imam podatek, da same proizvodnje oziroma porabe te bioplastike, ki bi se uporabljala potem za proizvodnjo določenih izdelkov, pravzaprav skoraj da ni. Ne? Mi kot šola in kot raziskovalna inštitucija smo največji porabnik polimlečne kisline, ki je pa eden izmed tipičnih predstavnikov recimo te razgradljive bioosnovane plastike. In koliko recimo tega vi porabite? Mi porabimo tega približno 500 kg do 1 tono na leto. Kje pa se recimo, torej poleg vaše šole uporablja bioplastika v tem trenutku danes? Torej? Največ se uporablja za embalažo. Uporabnikom so najverjetneje najbolj poznane te
je bil razgradljive vrečke za organske odpadke. Torej, te vrečke za organske odpadke lahko že srečamo torej tudi po trgovinah. Vedno so dražje kot recimo vrečke, ki so narejene torej na nek klasičen način, torej vrečke, ki onesnažujejo okolje in katere se razgrajujejo, kot ste malo prej dejali, sami 100 let. Torej, na kakšen način pripraviti trg, celotno miselnost, da bodo stvari, ki so zdrave v okolju, varne, ki okolje varujejo, torej tudi vsem nam dostopne? Ja. Zdaj, v prvi vrsti pravzaprav je pri teh biopolimerih najprej potrebno pogledati njihov namen uporabe. Seveda biopolimeri ni kar smiselno, da bi vse izdelke zamenjali z temi razgradljivimi polimeri, ker zaradi njihove pač aplikacije to ni primerno. Vrečke so eden izmed takih primerov, kjer je to smiselno narediti. Seveda je pa potrebno najprej izobraziti ljudi, in ko bodo ljudje do take mere izobraženi, se bo tudi poraba vsega tega povečala in bo lahko cena materiala padla. In potem bo tudi cena teh izdelkov nižja in enako dostopna, recimo, kot so zdaj te klasične vrečke. Ne? Kakšni so pa stroški, recimo, če naredim, če se vrnem nazaj k vrečkoj, recimo vrečko iz navadne plastike ali če naredim eno vrečko iz te bioplastike? Kakšna je torej razlika v sami proizvodnji? Sama proizvodnja je, v sami proizvodnji pravzaprav ni kaj bistvene razlike. Do razlik prihaja v glavnem pri sami ceni materiala. Medtem, ko klasična bioplastika je tudi za pod 1 evro, ta plastika, ki je oziroma ti polimeri, ki so pa biorazgradljivi, pa tam recimo, mogoče poprečno, če rečem, 2 evra manj skoraj da ne, ne. Kvečemo je cena nekoliko višja, tako da približno krat 2, ampak to je zdaj zelo groba ocena, ker je potrebno potem pač vsak polimer posebej pogledati. Za konec se selimo še v knjižnico Ksavrja Meška v Slovengradcu, kjer so predstavili knjigo nogometnega strokovnjaka, torej nogometaša, bivšega nogometaša in aktualnega nogometnega trenerja Marjana Pušnika. Z njim se je pogovarjal kolega Željko Kljajič. Marjan Pušnik, najprej nogometaš, sedaj priznan nogometni trener. Kaj je bilo vaše vodilo, da ste se odločili napisati še knjigo? Ja, zanimivo življenje na Japonskem, predvsem pa delo z nogometaši tam in pa ti japonski prigovori, ki so me v tolikšni meri potegnili noter, da sem jih uporabljal pri delu z nogometaši, pri motivaciji in pri zaključku tistih treningih tik pred tekmo za tisti pika na i za motivacijo nogometašev za novo zmago. To je bila osnova, že prej pa seveda tisti duh v meni po tem, da je treba ne samo se ukvarjati žogo, ampak biti tudi malo kulturen, če lahko tako rečem, da upišem svoje delo in izkušnje v nogometu. Kaj pa je glavni moto knjige in kaj ste pri bralcih vaše knjige želeli doseči? Ja, knjiga je večplastna, ni samo, da bi bil to samo športni izdelek oziroma samo motivacija ali samo potopis, kako je bilo na Japonskem, je skupek vsega, tako da lahko bralci različnih struktur, spektrov, zanimanjem vzamejo iz knjige tisto, kar jim bo najbolj pogodu, tako da ne bi mogel knjigo razdeliti samo na psihološki del ali na samo motivacijo, športni del ali potipis na pot po japonski. Kot nogometni trener ste delovali v Sloveniji in kot si mi lahki predstavljamo, lajki predstavljamo tudi v diametralno nasprotnih okoljih, to je v Iranu in na Japonskem. Verjetno je tu potreben kak temeljit premiselni preskok, miselni preskok, da se lahko vključiš v delo v takšnih okoljih. Kaj vam je bilo prav zapravo najtežje? Ja, tako je, res je, v delovanju v Aziji je, bom rekel, v nasprotju z razmišljanjem Evropi, že na Bližnjem vzhodu oziroma Iranu je bilo zelo drugače kot v Sloveniji, Evropi, Hrvaški, Avstriji in pa seveda na Japonskem pa zopet še večji preskok, drugačna kultura, drugačna tradicija, drugačno razmišljanje, šolski sistem, komunikacija, sam jezik, predvsem pa razmišljanje v nogometu. Nogomet je danes globalna stvar, treningi so skoraj posod podobni, tudi kako je pristop temu, kako se igralci zovejo, to pa so da zahteva čisto drugačne pristope. Kje pa so bili za vas delovni pogoji najboljši? Ja, nedvomno je to Japonska, čisti profesionalizem, imel sem tim ljudi, 12 profesionalcev okrog sebe, od
glavnega trenerja, dva pomočnika trenerja, trenerja vratarjev, trenerja za kondicijo in pa soda dva fizioterapeuta, dva zdravnika, dva ekonoma, tako da super igrišča, dvorane in to, da kar se tiče pogojev za delo, tu nedvomno je Japonska v največji prednosti. Že nekaj časa ste doma, knjiga je nastala, kje se vidite naprej, kje bo vaša se pot nadaljevala in ali morda se pripravlja tudi še kakšna druga oziroma razmišljate o drugi knjigi? Ja, najprej moram reči, po tej dveletni odsotnosti, se na Japonskem dve leti neprekinjeno, ne mogoče tiste mesec dni, kar sem bil doma, drugače skozi tam sem predvsem pogrešal ženo Darjo in ščerko Nežo, tako da sedaj se bom posvetil družini v tem pol leta. Bila je sedaj projekt tudi ta knjiga z japonskimi pregovori do motivacije. Jasno pa me že malo, bom rekel, bolijo pljuča, rad bi zapiskal kako piščalko zopet in pa oblekel nogometne čevle. To je način mojega življenja in upam, da bo v kratkem prispela kakšna ponudba, da se začnem dogovarjati za kakšen klub od junija meseca naprej. Hvala lepa za pogovor in srečno. Hvala tudi vam. Hvala za vašo pozornost, dobro izkoristite dela proste dni in doslednjič, torej do četrtka le še srečno.